precej slabši poziciji, a ne samo v rezultatski, temveč tudi v psihološki. Zdaj priložnost za Dravo, ali je bilo tole igranje z roko? Skočili so nogometaši Drave. Tudi meni se je zdelo, da je nekdo od nogometašev Aluminija igral z roko. Ja. Tole je bilo več kot očitno igranje z roko in delilec pravice Dejan Balažič je storil ogromno napako.